večer, na večeru premisleka o času, po katerem se sprehajamo. Pa naj bo to sprehod, zgodbe s pesnikom Milanom Jesikom, katerega pesmi ste ravno kar slišali, ali pa kar tako sprehod v družbi, sami v seboj, v družbi lastnih korakov. V vsakem primeru nocoj sprašujemo ta naš čas. Ali je to res vse, kar ima? Ali je to res vse, kar ima dati? Zato vam predlagam, da na tem nocojšnjem malem improviziranem, odrnem improviziranem gledališču in z vašo pomočjo odidemo proč od črno-belega ekrana, od črno-belega sveta, ki nam ga meni vsebuje vsak dan in to vsem na kljub. Tudi času, ki je tak, da jih vedno več prime za pištolo, ko kdo samo omeni kulturo. Kot da smo naenkrat 70 let mlajši, pa kot da spet na zidove pišemo OF, kot da zgodovina ni več učiteljica življenja, kot da se ni nikoli nič zgodilo, kot da se ni nikoli nič naučilo. Zato umetniki ne naučimo, ker je življenje za takšno ponarejeno kot umetičnost prelepo in ker umetnost vedno govori glasneje od vsakašne politike. Zato ste se ne na zadnji danes tudi izbrali, tako v takšnem številu predvidevo. Evo, z menoj bo moj prijatelj Jure Janušič, pesnik Milan Dekleva, in zelo luciden, zelo poseben in nenavaden kantavtor Tadej Vesenjak, ki sem ga že pustila na svoji glavirni roz večeri. Vi ga verjetno tukaj bolj poznate, kot ga v tistem mojem kancu, kjer domujem zadnjih 20 let. Vse to so moji kolegi, tako da nam ne zamerite, v pogovorih se bomo tikali. Ves večer bo pa v meni moj najpogrešljivi pianist, Jaka Pucihar. Brez katera ne bi Thank you.
jezik slovenskega šansona. To smo pravzaprav zdaj naredili. Kasneje v nadaljevanju, ko se nam pridružil Jure, verjamem, da zaplujemo tam proti Seni, tudi proti Franciji. In ko smo pri slovenskem šansonu, ne moramo biti Gregorja Strniša, to je bila njegova pesem, bila jo je Duša Počka. So bili to dobri stari časi za Gregorja Strniša, odvisno od selekcije spomina. Po eni strani je imel težave z oblastmi, po drugi pa jih je reševal s pisanjem popevk za honorar. Prihodnji torek je lovil roz, pa se na veliko ukvarjal slovensko popevko. Ne boste verjeli, od pisanja za popevke se je včasih dalo dobro živeti. Pisal je za honorarje, ti dve stvari je zelo ločil. Svoj pesniški del in delež, ki ga je dal slovenski popevki. Ta delež je enormen, fantastičen, neprekosljiv še dan danes. Te popevke so postale klasika slovenskega šansona. Takrat so bile, kot sem rekla, honorarno delo. In to v režimu, ki ga je istočasno zatiral. Neverjetno, ne? Nekaj je narobe namreč po tem takem današnjem času, po katerem živimo. Ampak jaz sem še vedno romantik. Glod snih zelo romantiš, ne budite tako romantično. In naj ob tem najraje budučil Bertolt Brecht. Špegasti marksist, ki bo sumljiv v samo vrsti, tako kapitalistom, kot tudi komunistom, sin industrialca, ki si ni zatiskal oči pred človeškim ustavljami ljudi zna in ki je odpiral oči tistih časih za železno zaveso. V zahodnem Berlinu bi ga imenovali Oski, Skobnjak, skratka nemški čefon. Ko bomo rekli pri nas v Sloveniji, kaj menite? Bi mu morda rekli zoroti. Takole je govoril o ljubezni.
se ne krivi s kvadratom svetlobne hitrosti. Je čas, ki je posvečen ljubezni. Čas je ne ukrivlja. Ljubezen je orožje, čeprav je Brecht rekel, knjiga je orožje, vzemi v roke, tudi to res. A ljubezen je tisto pravo, pravcato orožje. Vzemite si jo k srcu. Čas res nima več kaj dati.
Ampak verjetno se še vedno splača sprehoditi tam ob reki, pod vrbami, predmestje časa, ker če kje, potem je tam tišina, ki govori glasno. In sprehod v nocoj je dolg. Za začetek gremo k mojemu dragemu prijatelju, dramski igralec in šansonjer, ki se nikoli ni zadovoljil samo z modnimi trendi, ampak je svoje obsežno in več kot interdisciplinarno znanje črpal od številnih glasbenikov, poetov, številnih generacij, od klasike do moderne. Če za koga bi se velja, da pozna in posluša vso glasbo, ki je dobra, je to on. In jaz vam zatrjujem, da še več kot to, celo slišijo in izjemno razume. Jure Ivanušič. Lepo. A sem lepo to napisala, ta uvod, ki je bilo všeč? Sem je napisala. Ja, vrči, malo mi je pa Marko pomagal. Mila mama enega krasnega sodelavca, Marka Vezoviška, in danes pa ravno, ko se pripravljamo na Revijo Roz, se pogovarjala o tem, kako je popolnoma skrit v ozadju naših velikih projektov, kako krivično je, da ga javnost bolje ne spozna, ne? Je pisatelj, je pisec, izjemen, talentiran, celo glasbenik. Mi dva skoraj da ne znava brez njega, že več let, ne? Jure, daj povej. Je svet še vedno oder in gledališke deske tiste, ki pomenijo življenje? Svet je stira. Svet je stira, ja. Oder pa je zrcalo sveta. Ampak tvoj svet je pa zdaj, kje pa je zdaj tvoj svet, se pa zdaj bom pa jaz po žensko obrnila, se pa vrti okoli male titi, ne? A je res? Jaz se pa moram nekaj v njej povedati, že hodi. Že hodi. Že trmari. Seveda. Jure se je namreč popolnoma spremenil, odkar je oče. Ja, sam postal se je nekaj poznam. Postal je šarmantnejši, še bolj kot je bil. Postal je resnejši. Zgodaj zjutraj ga lahko dobiš na telefon, pomemben podatek. Ja, ampak res zgodaj, res zgodaj. Glej, ko sva pri najmlajših, greva na to tvoje obsežno glasbeno znanje o predstavi od tišine do glasbe, bi vam spregovorila, koliko let že zdaj igraš to predstavo. Kakšen razpon, nerodni stoli so, ja. Moramo pejati, da je na vaših stolih bolj udobno. To je taka mati vseh predstav gledaliških o glasbi. Koliko let je že imaš na predstavi? Ja, ta predstava je nastala pred 6 leti. V bistvu kot ena mala predstavica, naročena za... A se sliši? Ne, odmeva. To smisel kasneje, pri klavirju, svoj žametni glas uporabiti. Ta predstava je stara 6 let, naročena je bila kot otvoritev glasbenega septembra, festivala komorne glasbe, kot uvod nekako v torej ta omenjen festival, z željo, da bi nekako predstava približala seveda klasično glasbo najširšemu krogu poslušalcev. No, s preomenjenim Markom Vezoviškom sva napravila tekst, v bistvu nisem imela niti dosti časa, imela sva 2 tedna za napisati predstavo in jo postaviti na odr. Tako da sva en teden porabila za tekst, en teden pa za vaje oziroma postavitev predstave. In potem bila premijera, sicer se tokom ponovito predstava še modificirala, nekaj stvari je se dodalo, nekaj stvari je šlo ven, predvsem je šlo več stvari ven, kot noter. A koliko časa že igraš? Napisala ste v 2 tednih, igraš ja, na koliko je? Ja, igram pa jo 6 in je zdaj bo kmalo doživela 300 ponovito. Kaj bi bilo šele, če bi 2 meseca pisala tekst? Ja. In to je ena predstava, je pa še ena predstava, ki imaš vedno na repertoarju, to je Brelov, ja, Srce v očko, ja. Pa še imam tukaj predstave repertoarju, če smo že pred tem, ne. Pove. Še kabare za tuje turiste. Pripravljam eno drugo predstavo še po tekstu Rowana Njuna z naslovom Ateist. Ampak hotel sem se vrniti nazaj na tole predstavo Tišin do glasbe. Zakaj? Ker je namreč ta predstava sama meni tudi pokazala, da na dosti krat velike stvari, če lahko rečem velika stvar, pač to, da je 300 ponovitev zame je,
nastanil iz malih stvari. Ta predstava je bila zelo nepretenciozno napravljena kot, pravim, kot uvod v tisti takratni glasbeni september, festival komorne glasbe, z nobenim domeno pretencioznostjo, da bi to zdaj, ne vem, moralo imeti milijon ponovitev, da bo to, ne vem, se igrala, ampak samo kot en iskren poklon klasični glasbi, sprej od Kamene dobe do Rolling Stones, kot je tudi podnaslov. In dosti krat smo opazili, da večje stvari so nastale res iz takšnih malih, na videz nepomembnih, drobnih utrinkov, dogodkov ali pa takšnih del, kot je pač tale predstava. Zdaj, ker so živimo v tem času, so te pesmi upor, angažirane pesmi, zelo prišle na plano, rodil se je prav novi val na protestih, se je razvila cela vrsta, razvila prav ena vrsta novih umetnikov, novih obrazov. Tako rekoč, samo od sebe se je z dneva v dan porajalo neko novo gibanje. Med slikarji, med likovniki, lutkarji, pesniki, kantavtori. Jaz se spomnim, da si leta 2007, ko smo mi to prvič delali skupaj Levi on Rossi, ti enega Brsena takrat prevedel. A ne? Ja. Brsena sem si prevedel, ampak a ni bilo zdaj tako, da so te okoliščine v zvezi z Mariborsko stavo pripeljale do tega, da si to pesem še enkrat naredil, pa ji dodal neko novo kitico? Ja, mislim, ja tega Brsena, to pesem za slovom Slab sloves, sem izdvajal takrat prvič. Takrat? Ja, prigodbi večer, posvečen Georgeu Brassensu, če ja. Se ne motim. Ampak je seveda, Georges Brassens je eden največjih francoskih šansonjerjev. In tista pesem je ne samo kot pač primerna za tako imenovanje upore oziroma ostaje, ampak nasplošno kot en razgaljenje civilizacije, sodobne civilizacije zahodne, ki je pač zan sebična, hinavska, naropana vse čarobnosti, ki jo ponuje življenje. In zato je Brassens tudi večni pesnik in se oklopi tudi na La Vie en Rose, kot tudi na same proteste. Kaj pa, na protestih si pa tudi ustvaril, ne, kakor me so pripovedovali, da si vodil pravi hit, da so ga po Mariboru na veliko prepevali, da je to bil prav, da je bila prav pesem teh upornikov. Ja, ta pesem, ja, jaz sem napisal na pesem, da sem brez sramu, ampak to že zdavne prej leto in pol, recimo, preden so se začeli protesti v Mariboru, pač kot moj osebni upor, oziroma pač moje osebno stališče do dejanskega stanja naše dežele in tudi širše. V bistvu je potem, ko so vršili protesti, pač prišla kot zanlaž, tale pesem, tako da je primerna za to, za te stvari. Ne. Ni bila pa napisana za proteste, je pa se potem sem jo izvajal tu, tudi v Ljubljani, na protestih. Rekel sva te v Mariboru. Ja. Deva se vrn. Rekel si, imaš dve žive predstave ali tri žive predstave? In pripravljaš? Tri žive predstave, četrta je pa v pripravi. Ja, pa le. In to vaš čas kot svobodnjak in še vedno ni še vedno kot svobodnjak. Ja, še vedno imamo tu i bunge z Esenge Maribor. Skratka, še zmeraj nisi uvodil z Esenge Maribor in si še vedno na svobodi. Še vedno. Kaj boste naredili s tem Mariborskim teatrom? Nikakor da vam ga zapošljiva nazaj. Zdaj si se že tako nabavil na svobode, da ne bi niti mogel iti več nazaj. Pa ne, da ne bi mogel, ne. Pa to ni v bistvu niti stvar ni tega, ne. Gre samo za drugačen način ustvarjanja, ne. Ko si enkrat v nekem, recimo, nekem matičnem gledališču, pač večino svega časa posvetiš delo tam, ne. Zdaj, če si pa izved tega, ne, pač svoj čas razporejaš sam, ne. In tudi v meni je zelo dobra in zanimiva in nepredsedljiva izkušnja v bistvu biti na nek način se znajti v vodi, zdaj pa plave, če znaš plavati, ne. Mislim, umetnost preživetja je v tem primeru res prišla do izraza, ne. Kako in na kakšen način se znajti, ne, nastavno v novi situaciji. Delal sem stvari, ki jih verjetno nikoli ne bi delal, če bi pač, kot pravim, večino časa moral dati teatru. Tako da mi po ene strani sploh ni žal, da se to dogodilo, kar se je. Mi pa je žal seveda zaradi, mislim, žal mi je... Kontinuitete. Ne, kontinuitete tudi ne nekaj, tudi jaz sem ves čas, kot se ostanem na odru, delal sem potem na filmu dosti, delal sem
svoje projekte, svoje... Čudne. Pa kontinuitete dramskih vlog. Pa nekaj. Te so pa šle mimo nekako, ne? Ja, če lahko rečem, šle mimo, ja, so pa prišle druge. Se pravi, nekaj se prišel, pa na filmu. Osebno mislim, da si napil mnogo več, kot bi sicer, če bi bil zaklenjen v službo. Ja, sej, lahko pa bi bilo recimo drugače, ne? Ker vse, najprej, ko si vržen na vodo, je to pač neke vrste šok, da se pa znajde. In... Kriza te pa ni presenetla, ne? Niti najma, ne? Ker si že ves čas na cesti in ves čas odvisen od sebe in te nima več kaj presenetiti. Kriza ni, to je samo drugi izraz za družbeno stanje, oziroma za situacijo, oziroma sistem, katerega živim, je kriza. Torej ješ časom nekaj narobe? Ja, mislim, da je bolj s kolektivno zavijeste nekaj narobe. Čas je že čez vredo. Torej? Prej sem te poslušal, ko si pela, prela. To je bil prevod Dušana Velika Vrha. Ja, star. Zelo lep prevod. 30 let. Ja, zelo lep prevod. Pa še vedno najlepši. Ja, in tudi ta prevod sem jaz uporabil za zgoščenko Srce v kovčku, kjer sem prevedel Žaka Brela Zaveša, razen te pesmi, ki sem postil pač v originalnem prevodu Dušana Velika Vrha. In sem ga prej zelo lepo interpretirala. In se prav spomnil, da nima smisla ene stvari, ki so že sam po sebi narejene, tako kot je treba, da bi zdaj še na novo, da spet vhod odkriti. Nekaj novega ne odkriti, ne? Nič pred nama je Levin Roz, peljala ga bova, večer bo lep, boste prišli, ljudno vabljeni. Jaz bi pa tebe v torek, ja. Zdaj bi pa tebe zdaj povabila k klavirju, mimo tega ne bo šlo. Zato, ker Kobal nima časa, zato sem ja. Ja. Prej sem se odločil, ker si pela ravno Brela, da bom tudi jaz poskusil odinterpretirati dve Brelovi pesmi. Ampak, ker sva že govorila o vseh teh protestih pred francoskim šansonom, to sem že tukaj izvajal na Afriki Gnere knjige pred 3 mesecem, ko se ne bi zdaj najbolj ponavljal, bom pa pred pesmi Žaka Brela povedal pesem Lea Ferreja, tretjega od največjih francoskih šansonjerjev, z naslovom Uvod v moderno poezijo, ki sem ga tudi že govoril tule na Priti gnevne knjige, ampak ne s klavirjem. Zdaj bom pa poskusil to s klavirjem napraviti, če bo. Imaš mikrofon tako. Leo Ferré, Uvod v moderno poezijo. Moderna poezija več ne poje, moderna poezija se izmika. Ima pa eno prednost, moderna poezija zna razlikovati. Ne uporablja grdih, nizkih besed, jih celo ignorira. Besed dale s pesniki pobirajo s pincetom. Na mesto menstruacijske rečejo raje periodičen in uporablja neke izraze, ki bi morali ostati v medicinskih laboratorijih ali v medicinskih esejih. Šolski slogizem pesništva, ki uporablja samo strogo določene izraze in se izogiba drugih, bodi si tehničnih ali zdravniških ali pa ljudskih in narečnih, ne spominja na prestižnost poljubljega rok ali na sklenico za odmivanje prstov pojera. Ni sklenica tista, ki umije prste in poljubljenje rok ne ustvarja nežnosti. Ni beseda, ki ustvari poezijo, teveč je poezija, ki ilustrira beseda. Pisuniki s prsti rok preštevajo prste na nogah niso pesniki, to so stroje piske. Danes mora pesnik pripadati kakšni stranki, kasni ali pa modni raji. Pesnik, ki se ne podredi, hitro postane invalid. Poezija je zvuk, zato jo moramo poslušati kot glasbo. Če je usvojeno, da je samo prana ali da je ujeto piskarsko obleko, potem ni do konca izživeta. Spol je določil glasilke, kot ga določi lok violini. Čredno združevanje je značilno od nekdaj in je značilno tudi za naš čas. Ljudje, ki mislijo v krogu, imajo ovinkaste ideje. Literarna družba so še zmeraj družba. Mozart je umrl sam. Skupinskom pokopu s brezdomci so ga spremljali pes in neki duhovi. Renoir je bil ničene prste zaradi reumatizma. Ravel
policije so lahko pomagali Belo Barto. Rute Brk je zdravo, Dio Kador je zahranil, vsem se je. Umetnost ni urad za antropometrijo, da merimo človeka po človeku. Danes sreče preživljamo samo na grobovih. Živimo v nekem epičnem času, a nič več epičnega do nas. Glasba se prodaja kot trena za bitve. Celo pup se lahko prodaja, vse imate na red. Kapital, reklamo, odjemalce. Kdo bo torej začel prodajati še obup? Z našimi avioni, ki nam kradajo sonce. Z našimi dušami, privezanimi sredi ceste. Nahajamo se na robu praznine vsi enaki kot meso v konzervah. In gledamo, kako revolucije gredo mimo nas. Ne pozabite, da je pri morali najbolj moteče to, da gre zmeraj za moralo drugih. Najlepše pesmi so tiste o vračilu maščevanja. Terci se morajo ljubiti v glavah narodov. V šoli pesništva se ne uči, ampak se bori. Raztočih izpred nas, prek skubanih oči, naprej čez mrk obraz. Dlje od tu, kjer je bolest, še dlje od teh planin, iztegnenih za manj ali stisnenih v pest. Naprej še od meja, kjer ljudje so zvezani, naprej od PBT je treba gledati. Moraš gledati to, kar je lepo, lepo. Oblak bel ali siv, dekleta in zaliv, prijatelja in sonce jutrišnjega dne, in lastovice let, in čom, ki vrača se. Prijatelja in sonce jutrišnjega dne, in lastovice let, in čom, ki vrača se. Kraj koncerta solz, i fenja in krvi, i krikov in besnenja prestrašenih ljudi. In okraj hrupa ulic, igrišč, kjer je molk, alarmnih vseh siren in pijanskih psovk, glasnejših od otrok, ki v vojni so bili, glasnejših od odraslih, ki so se vojno šli. Moraš poslušat nju, to ptico iz gozdov, poletje, ki šumi in dviganje krvi, materino pesem, molitev otrok, bobnenje zemlje preden, zaspinje tihi zvok. Materino spavak, molitev otrok, bobnenje zemlje preden, zaspinje tihi zvok. In še eden Jacques Brel. To je bila pesem Moramo gledati in tale naslednja pa je Plašen človek. Plašen človek namiguje, ovinkari, preskakuje, se izmika in odmika v sanjah, kjer zajec je. Ni pomembno to, odkot prihajajo, kot mrtvo listje so, ki veter nosi ga pred naša vrata, da bi rekla se lahko, vsaki roki kovček ima. Tak plašljivec je sledljivec, temne sence, svoje sence, ko v mrak gre, le so mrak ve, da je skromen kot vzhodnjak. A se namršči, malo skrči, prebedi, porveni, porneči, tako kraj se zdi, ko vsaki roki kovček ima.
vsaki roki kovček ima. Ko ga zlomi, nekako ni, plašen človek za hrepeni in si želi nekaj reči, ampak drzne si ne. In ta metresa je princesa, bolj na sliki, kot pa z dotiki. Pride dan, ona gre stran, vsaki roki kovček ima. Plašen človek tako stari, dogori, oveni in drsi, kjer brezno je, hočem reč, ko umre le oči, ne drzne si, nič preklet, nič želit, le vzdih in ko umre na srcu, kovček ima. Šanson ima veliko obrazov, slogov in žanrov. Moj naslednji gost je prav poseben kantavtor, Tadej Vesenjak. On v prleščini misli, guči, poje, je štirikratni nagrajenec kantavtorskega festivala Kantfest v Rušah. Tadej, da kar vabim s kitaro na ode. Francoze v slovenščino. Tako moja sem malo proba francosko bolj zveneti, zdaj. Nekaj bi se neobljel. Če je druga, je od francozov osta pri nas šipon, ne vem, če vete za toto nekoto. Da je Napoleon s toto svojo silno armado prečal naše brege, ja pa so bili fej žejni, toti dečki. Ja pa so prišli tam, pa so nekaj bi bili, ne, so kozali, to še so te nekaj, kde je razmi, kde pa so jih kaj, piti si, da ne. Je pa bilo dobro, ne, pa so bučali, si bon, si bon, naši pa so mislili, še bon, še bon. Te pa so jih napili, ne, pa je nekaj do tega, ostalo na flancali so predan, tako je. No, ostava je šipon za ime, no. Pa moče malo zvenimo po francosko. Se pa teko me je krat francoze navedimo. Valentin je ena takšna pesem, ki je skos aktualna. V topih cajtih malo smo se veliko je že bil me zgovora, ko so malo takši bolje. Nekši čudni pa zdivijani pa so prazniki, nekši čudni gratuli. Zajčetke skočejo, pa tudi nikoli ne mislim, kako so popularni, tudi trije decemberski, no te pa prideš še tudi Valentin, pa je nekdo so rekli,
Pičke se ženijo, pa je ta večer malo bolj mamo k sebi stisna. Deca so kakši keksa, pa pomarančo najšli. Pa to tako lepo po domače, v ime studenta so če Valentino. Je še en velikega medeka kupiš, pa tako še rože, ki vlegate v njo dviješ, pa čestitke, ki igra, pa čejo, ne. Se ljubezen v medek, zdaj ti meri, ne, zdaj se vidi tudi čez plot, ziti takšo velikšega medeka, je doslega, ki je ona bila. Ah, pa za Valentina sem se odločil za to, da damo to ti pomladi popravljajo. Bolečinam sem, tako da ostani kar tam, če se tam zelo dobro počutiš, lahko pa poveš, kaj se ti je zgodilo. Kaj ti tudi ni zgolj kant avtor, on prepeva v razno raznih zasedbah. Kaj je bilo to včeraj? V bistvu je bilo tako, da sem nisi bil Valentina. Malo preblizu enega punka sem sta. Moji dragi prijatelji pridigali so imeli 25 let, Funter, Undi, Ormožen je bila gužva.
Jaz mislim za najprej stavnike, torej sem menil na to, pa še tisti smo ono priredbo naredili za ne drugim prleškim bendom, smo imeli sodelovanje svoje, ker je bilo 25 let, pa je 25 bendov naredil priredbe in sedaj smo mi bili tam poleg in ti se zamaknili, je bilo fajn, da se zdi 15 let nije mala stvar, da ni več človek, 22 let star, 2 uri pa pol na odri, brez prestanka. So tam seveda noveli in plesali enkrat 1,80 kg. Martina! Preletel od mene naprej. Vreme je naredilo svoje, dvakrat trikrat sem še kihnil, tako da zdaj malo... Zato pa tam se je imel. Saj ne redi, mislim, tak. Enkrat sem s trtim prstom igral koncert, on sem ne znal, kako on s trtek. Tedaj povej nam, kako je na tej kantatorski sceni danes v teh časih. Nekje sem prebrala, da si rekel, zelo težko bi preživel le s pomočjo glavne. Ampak mi je kantatorski način delovanja všeč, ker je prilagodljiv. Za koncert potrebujem le kvadratni meter prostora in kitaro. Pa nekaj vidiš, da te poslušam. Ja, dejansko tako, no, ker je... Fajn je, tak se en takši kontrabanti smo, pa trubaduri in predvsem mislim, da je najboljše vsega, kaj se mi je zgodilo, že je to, ker mi je pač bila muzika položena v zibelko in to te račin sem spoznal ogromno dobrih ljudi, prišel stik s takšnimi ljudmi, kar drugače iz toh ne bi, pa je išli nekak mimo mene, pa tudi vsi doti občutki in počutje. In v bistvu, najslabše, kaj lahko človek, oziroma največja tragedija, kaj se lahko človek izgodi, je to, ko svoje talente zakoplje in ne da prej. Jaz mislim, da je vsaki človek, ki kakoli dela, ustvarja, je kakorkoli koristen in dela to srce z veseljem, v bistvu je sračen, no? In nemam nekšnih problemov, tako da jaz mislim, da vsi ostali pa pač moj problem, morate moja več penas, tako mi se no, nišče si naj nič sobo nasa, ne? Je prvič, da je tak sočen jezik. Kako zdaj izgledajo tvoje koncerti? Rabiš ti podnapise v teh vaših krajih? Razumem, da ga vsi razumete, ampak v Ljubljani, ko si pri meni v Kafe Teatru gledal, moram reči, da so vsi samo belo gledali, razumeli so vsako četrto in so se samo čudili, kje si padel. Srečala smo se pa prvič, ko sem te povabila na Lavion Ros in sprožili smo manjši šok med publiko. Zakaj boste slišali v naslednjem songu? No, to je v bistvu to, da me ne razvijem recimo v Ljubljani, pa še malo prej, tudi nekako v Mariboru še nekako pridemo skupaj, se mi vidimo. Kaj pa v Goriških brdih? No. Kaj pa v Goriških brdih? Ja. Če sem se jaz potrudil lahko razviti, ne, da se mi potrudil mene razviti. No, pa če se preseliš iz teh svojih krajev. Je pa to dokaz, ne samo meni še reče, ker Slovenija ne ve, kaj država. So države, ki se moraš več dni pelati, kaj se prijajo ljudje tako daleč, kaj se narazili. Prija se samo malo, vim stopiš, se več ljudje ne razili. No. Tako smo veki, jo veki smo, ogromno. In če prideš na Primorsko, a najprej pesem razložiš, o čem boš pripovedoval? Ja, to je tako malo pras. V urejeni slovenščini, potem pa... Ne, jaz kar po domače povem. Sicer pa tako, viste, se mi je zgodilo, da... Isto smo se z isto pogovarjali. Ne? Prije nekdo do tebe reče, ma pa nisem zastopil, ne? Pa ne? Dobro, kaj nisi zastopil? Ne, reče, tam ne bi se obdej prišli. Se pravi, aha, celem koncertu ti mogoče 5 besed nisi zastopaj, zdaj začanje te fora. Tede, jaz časa gledim poročila, pa vse zborne slovenščine, pa nič ne razum, ne. Ne treba te prevoda. To, kar ti delaš, je neka taka mešanica folka, bluza, ampak igral si pa tudi v rockerskih zasedbah. Kaj pa tam? Ja, pa tam to zveni, to pa ni v prvišče. Se roker malo po duši, to v bistvu zelo paše, kaj tako malo glasno. Poleg tega sem je pozgodilo, evo, tako je bilo. Igrali smo z dežurnimi krivci, Gift na krv,
smo igrali po Črnomlju in je bilo Martinovo in tam so bili tako vsi pijani, tako je tenen za cigaret, da ne mogla fehti. Pa pa smo taj iste kovane, če 4 dni v Cankarjevem domu špivali. Vsem tako lepo, vsi so bili tam. Tako da jih vidiš tako. In to je to, mislim, z različno muziko, bil praktično z istim besedilom, z istim sporočilom, pač je muzika drugačna in priješ in isto serviraš, pač ovi tak paša in pa tak paša, ne, če ne gre. Mohamed gore, gre gore, Mohamed gre gore, to pač se malo vležne, pa te pride gore. No. Je pa v bistvu še nekaj etno variante, imamo tak, se nareče prlik stanski folk rock blues, ki imamo enega indica. Smo prlik stanci, no, pa je pa smo tako primrdali nekaj z ovih koncert, pa je bilo nekak tu. Tako je, se nas da srečati, oziroma mene, pa tate moje pajdoši se da srečati vse posud. Pa zdaj še s klištimi prliki, ki imajo čiste svojštane instrumente, od kohle, pa ritmenke, pa konta vas imajo, hobok, pa žnur, pa gremo, pa saksofon iz odtočnih cevi. Ampak vse gre, ručna listi, vse pravi, gremo med ljudi, gasti računalnik, pa gremo vidno na luft, pa se družiti, se dotakniti ten drugega, se objeti, se zaljubiti, se zamohati, se pogledati v oči, evo. Mislim, da bi bilo popolnoma nesmiselno, da jaz še kaj vprašam. Tega liste bom dala stran, ker je tudi že vse povedal, koliko CD-jev za tabo, pesniških zbirk, kaj zdaj lahko rečemo, pesmi pišeš eno za drugo. Ne, bi tako na gusto. Vi ste tako, zdaj malo se hecamo, pa tako meni se res dopadne, pa se ljudje, itak so takši cajte, zakaj se ne bi smijali, itak še se pa samo smijali. Jokali mu se potli. Če reši to, itak dosti ljudi je tu, pa čini drugo, če nam jaz povedal, pa da bo ni povedali, ne, se poznamo, tako praktično že Mari bori tako doma. Vrtec si delan in da je tudi ena takšna služba, ker te v bistvu še bolj so to neko iskrenost, pristnost, nenarejenost, te napuni. In malo tudi zavestno zaradi tega, ker s tem, ko imam nekaj eno fajno službo, eno tako prijetno okolje, ki me obenem tudi motivira fest, hodim z veseljem, da imam tudi en, bom rekel, zagarantirani dinar. Ne, je tako, da zdaj misli zaradi tega, ker te toti nekši dinar ali evro ali kaj to zdaj je, imam, lahko delam, kaj čem, skon čem, kdaj čem, kak čem, kje okrat čem, čist sprokčeno, ne trebam nekaj delati nekega preskripinga, kaj bi se zdaj ljudem dopalo, pa nekaj se lepo rihtati, lahko sem kosmati v koli gori, pa nekaj špira dobili. Pa ne treba imeti take frizure, pa ne treba delati pizdari po domače rečenom, ker bi prišel nek še žute cajtme, ker bi se meni pisalo, pa ne treba biti kmetijo, pa Big Brothera, pa tako še prezvezne stvari, ne. Pa tudi zdaj, evo, najte me najšli med Dursovimi dužniki. Pa da se vidite, no. Jaz sem se danes želela zaradi te tvoje nevredne pesmi Mlada kura, ki še zdaj ne znam prav izgovoriti, Mlada kura. Neče samo Mlada kura. Je še mlada ali je bolj kura zdaj? Ja, zdaj, če gledamo kot anekdoto mlade države v EU farmi, recimo, da je stara 22 let. Ja, pa je že kura, ne? Zdaj, kako dugo je v EU farmi, kako dugo še bo, kako dugo še sto farma stala, to so druge stvari, to da drugi rešili. Je pa v bistvu lahko tudi kot anekdota, ali pa z nekim čistim, res sem basen z nekim čist moralnim navodom. Ne treba stvari življenje v svojem cajte premisliti, mogoče še koga malo vprašati na svet, kak pa kaj, če ne na konci je samo lahko. In zdaj, če bi mogoče pa toti naši velmoži vseeno prišli malo popitali v kakšega kmeta ali pa nekaj ljudi, tako bomo rekel, preprostili, kak se neke stvari dela,
se vam tudi najem tako na glavo, kaj se posrali. Na glavi, pač če nešti, ka vpam, ka je to ne nekša nova slovenska himna. Je pa resen, da je to tako kodakoj, ki bodo dočili, preverjeno, zelo, zelo sprosti. Da nekak tu notri z grubovine, in to nekam spod vse ljuke gre, kakoli, kakšikoli občutki bi radi preven spravili. Tako da ste fajn, ste povabljeni, za kompodakle, res se nekaj. To je takši, jaz tako rečem, ruralni on. Pavljala še pijanista. To je tako popularne, ne? Jako potiha je, da ti pomaga. Z Jakovo, drugi žnajni zgodovini probala izvesti. Koneče nam malo probleme dela samo. Glavno ti to redi, za kaj se gre. Itak je z muzikanti skozi tak, kaj najvijo hajate pravice. Nedavnim si urejal tudi otroški program, prevajalec, scenarist, Milan Dekljeva.
Milan nam sva dolgoletna sodelavca, napisal je premnoge čudovite pesmi zame, nekatere prevajal, prepesnil. Veliko ste tega naredila, ne? Še premalo, ne? Še premalo, pa še boba. Milan, koliko je pesniških zbirka jih šteješ? Ja, ravno zdaj sem bral. Tole pa ne dela. Zdaj bo dela pa manj. Aha. 20 so sem bral neki kritiki. Si bral neki kritiki, sam pa nisi prepričan. Neki kritiki, ker nisem prepričan. Koliko je pa romano? Romani so 4, to sem prepričan. A to si prepričan? Zdaj mi povej, kako ti vse to uspe. Bil si do upokojitve celo urednik medijskega programa, vemo kakšno delo je to, zelo zahtevno. Ne vem, Vita, lej, kako pa tebi vse to uspe, kar ti uspe. Ja, pa mi ne. Zato, ker je omen, nomen je spomen, ti si Vita, jaz pa sem se navzel tudi ob tebi, ja, veš, nekaj te vitalnosti. Ne, to ni to vendarle, kar jaz počnem, mi tako delo ne zahteva teh 24 ur. Jaz ne vem, kdaj najdeš ta čas, res, za kreativnost se mi zdi, potrebuješ mir, tišino, kdaj, to po noči, po dnevi, v mes, zjutraj, vstajaš, to zgodaj. Ko so bi otroci, recimo majhni, jih je bilo vedno veliko okoli mene in nikdar nisem hotel se posvetiti pisanju pa odriniti otroka od sebe, ker sem jaz zdel to, to bi se mi zdel grozno. Najlepše se je igrati z otroki in delati z otroki. Ena od mojih sreč v življenju bila, da sem tudi službeno lahko tako to počel. Tako da, prijatelja, ves je rekel zelo dobro razum, da mu je lepo iti v vrtec. Redko kdo ve, da si pravzaprav pianist, glasbenik, da si pisal celo scensko glasbo za gledališče. Ja. In delal si tudi, naredil si veliko songov za musicle in tudi veliko musiclov ustvaril. Jaz se spomnim enega prvih tam nekje Bučka na Broadwayu, to je bilo v 90-ih, a je že prej kaj nastalo. Ja, še pred Bučko je bil enodvorski musical, ki se je imenoval Totalka odštekam dan. Aha. Bučka je bila nadaljevanje tega. Še pred tema dvema otroškima musicloma smo pa pravzaprav bili med prvimi tistimi, ki so poskušali ta žanr uvesti v slovenski prostor in v mestnem gledališču so igrali en musical, ki se je imenoval Slabo ime. Šlo je za, že po naslovu slišite, da gre za La Bohème in pa za Slo, to se pravi, bila je nekakšna taka preobleka La Bohème na tej predstavi, ki jo prizarjajo igralci oziroma v gledališču se pripravljajo na njo, se zgodijo seveda čist drugačne stvari, nekako postane to gledališče tudi ena mišnica, pokaže se resnica teatra, kako je težko z njega uiti in tako naprej. Ampak zadnja leta je mestno gledališče začelo razvijati, prav razvijati musical, mislim, da so si zdaj že prav ustvarili lepo bero publike, ki redno spremlja predstave, ki jih delajo. Praktično za vse si delal, največji uspeh je zagotovo bil Kabaret, samo da veš, koliko ponovitev je imel, ampak vse songe si prevedel ti in tudi naslednjega. Ja, pravzaprav sem prevedel te glavne musicale, če ne govorimo zdaj seveda o recimo produkciji Vest Lloyda Webra, ki so seveda tehnološko tako zahtevne, da jih mi še najbolj še se nismo lotili. Ampak te poglavitne, močne musicale, ki imajo tudi dobre librete, če smemo temu ali pa dramske predloge, pa sem imel srečo, da sem jih prevedel, naprimer tega, ki si ti omenila, pa Chicago, pa Goslača na streh in tako. To so udarni, najbolj znani musicali. Ja, tako, ker so res. Namreč, jaz skoraj bi rekla, da ne gre za prevajanje golo, zdaj sem delala z različnimi prevajalci, gre pravzaprav za prepesnitve. Ja, in Milan ima to prednost, on je odličen džezovski pianist, seveda je to delo povsem drugačno, kot če se lotiš verza kot takega. A lahko poveš, kako, a sedeš klavirju, kako ustvariš to prepesnitve? Ja, ja. Prepesno si namreč tudi jidiš v slovenščino, ne? Ja. Delam včasih v klavirju, ja. Zato, ker mi je lepo videti partituro, ne. Včasih tudi po sluhu, oziroma da poslušam,
skratka kombinira. Včasih zelo rad pa imam partituro, da se lahko sam poigram. To se mi zdi dragoceno, ker slišiš čist drugač. In seveda sposobnost tega, da delaš za igralca, moraš vedno si vizualizirati besedo, to se pravi, videti jo moraš v situaciji, videti jo moraš v tisti dramatični, tistem napetem trenutku, ki se dogaja na odru, drugače ne gre, drugače vse skupaj bi bilo zelo papirnato. Pišeš pa ti seveda tudi zelo na človeka, ne? To mi je povedala tudi Mija Žnidarič, da si ne želi z nikomer drugim delati več kot s teboj. Se mi zdi, da zelo znaš pisati po karakteru. Ah, Mija se tako raznežijo, veš, kot nekoga se pozna, ne? Jasno, da bo delala še z drugim, jaz sem drugi, krasni. Ne, ampak to je res, to je recimo res. Ferije, krasne spolizu. Mislim, da makar prav, to, kar si prej rekel, da rabiš sliko pred seboj, jaz imam občutek, da ti, kadar prevajaš tako tudi zelo na osebo, za katero delaš, no, da imaš v misli vsekako. Zasledila sem, da si pisal celo scensko glasbo za teater, prav, ja, prav kot skladatelj. Res je, pisal sem eno zelo zanimiva izkušnja je bila, povabil me takrat Zvone Šedlbauer, ker smo delali več stvari tudi v Gleju, danjem Gleju, ki je bilo res eksperimentalno gledališče. Mislim, res eno prvo, tudi zdaj je seveda, nočem reči, da to ni, jaz, tako. In on me pa povabil v dramo in to je bila za mene res zanimiva izkušnja. Šlo je za letoviščarje Maksima Gorkega. Eno zelo zanimivo dramo, ki jo redko sicer igrajo, je pa bila iz tega zgodnega obdobja njegovega nekak še ta nič revolucionarnega, jasno, nič tistega, kar se je potem Gorkemu zgodilo, ampak v maniri Čehova, taka zelo krasna igra, no, v okrepenenju, v tej slovanski duši, o koncu nekega sveta, o tem preobratu, ki prihaja na cvet in ga nova generacija, oziroma stara generacija ne razume, tako kot jaz ne razumem z teh obratov. Na klik mislim. Prej sem, ko sem pela Brehta, ne, sem omenila, da bi v vzhodnem Berlinu rekli osi, pri nas bi mu najbolj še rekli zombi, v Ljubljani smo se zmerjali z levimi fašisti, v Mariboru se zadnje čase zmerjajo z Marčesom. Kakšna je zdaj ta kriza, ki je živimo bolj etična kot gospodarska? Umetnost lahko spreminja svet še vedno ali tukaj, ne more? Tukaj se zelo strinjam, Jure je to povedal. Ne gre za krizo, ampak gre za nekaj drugega. Gre za neko izgubo osnovnih orientacijskih vrednot človeške eksistence. In tukaj nimamo nobene čarobne paličice, da bomo z nekimi ekonomskimi formulami ali pa kakšnekoli drugačnimi formulami najdi izhod iz te krize. Ne, treba jo je poglobiti in zaostriti do samega roba, tako kot urobovske začne gristi lastno že rep, tako moramo mi najesti lastno eksistenčno substanco. In takrat se bo zgodil obrat, če se sploh bo, če smo ga vredni kot ljudje. In zato je edina formula poglobitev vase, tako kot so z Grki začeli s civilizacijsko potjo, to se pravi, vsak zase more rešiti in potem bo prišla odrešitev tudi seveda na nekem nivoju kolektivne zavesti, kot smo prej o njem govorili. Zdaj se takšne stvari ciklično ponavljajo v zgodovini. Kamije prejšnje stoletje poimenoval stoletje strahu. Kako bi ti zdaj ta čas, v kakršnem živimo, poimenoval danes? Smo brez prihodnosti, jo imamo? Zelo lepo si, Kamija. Tudi jaz ga zdaj berem vedno bolj intenzivno na gore eseje, na gore razmišljena, seveda tudi literatura so. Nekaj tako sodobnega, nekaj tako modernega v tem smislu, da je, da moramo brati, da nam pomaga iz neke stran poti, ki smo jo, v katero smo padli, da se ga splača res gledati. Ampak jasno, on je bil človek, ki je živel na rezin, na ostrini britve. On je bil ne samo upornik, ampak je tvegal življenje na vsakem koraku, če smemo tako reči.
nemoč, tesnoba, strah. Kaj to pomeni danes za ustvarjalca? Kako se ustvarja v takšnem okolju, pod takšnim pritiskom, v takšnem času? Je tako, mogoče se sliši paradoksalno, nemoč, tesnoba, strah, to so inspiracije za umetniško besedo. Zakaj pa potem politične satire ni nikjer? Pravzaprav je čas prav pognojen za ta žanr, pa je ni. Ja, politična satira, ne vem, če ni to, ne vem, če ni to, čas že zdaj se prestavil na nek drug odr, kjer politična satira nima več take moči, kot je imela včasih. Mislim, da je zdaj mogoče edin, mogoče je prišel spet čas, ko je treba revitalizirati katarsično občutje Brechtovega gledališča z nekom stvarjanjem iluzije, pa razkrivanjem iluzije in katarzo, ki z tega pride. Mogoče je zdaj to, kar sva rekla, že ne zadene več v jedro problema. Nekaj podobnega si pravzaprav že doživljal, ampak v drugačni obliki, na drugačen način. Bil si zelo aktiven v študentskem gibanju 68. leta, ker takrat so se javno oprli družbenemu sistemu, ampak takrat ja. Si imel za nasprotnika enopartijski točno. Sistem, takrat je bila stvar jasna, moral si se upreči, si hotel prekiniti ta zaprti krog. Kako ne danes do pravega družbeno-kritičnega angažmaja pravzaprav pride mlada generacija? Je bilo vam takrat lažje pod današnjim protestnikom? Je bila misel bolj ciljana, bolj jasna? Ja, večkrat, ko nastopam za mlajšo generacijo, mi to vprašajo in rečem, nam je bilo lahko. Nasprotnik je bil viden in jasen. Če si tvegal, če si se postavil proti njemu, potem si nekaj lahko premaknil. Če si molčal, potem seveda si bil oportunist in si mu služil. Zdaj je situacija drugačna. Nasprotnika nimaš pred seboj, ni jasno, kdo ta sploh nasprotnik je. Jaz zato sem prej govoril o tem, o nujnosti poti nazaj vase. Treba je to pa zato, ker seveda te stoglave kapitalistične hidre, kaj je bančnih sistemov, mi sploh ne vidimo konkretnih nasprotnikov. To je abstrakcija. To je abstrakcija, v katero so nas potisnili. Kapitalni nečesar, kar živi človeško tako kot mi, kar ima svoje življenje, kar ima svojo bolečino in tako naprej. To je nekaj popolnoma 50 odtenkov sive, no. Ja, o tem smo danes govorila, ja. O tem smo govorila, to so prav nekaj čist nečloveško. Zato plediram za neko oseben angažma, ki mora biti res začetek šele, kaj ti stopne individualizacije, mora biti speljana samo kot predkorak poti nazaj v neko novo druženje in v neko novo tovarištvo. Pozabili smo že te osnovne besede, kot so solidarnost, tovarištvo in tako naprej. In to je grozno, to je grozno. Ja, si ti v tem času napisal pesniško zbirko morda na to temo? Pisal sem pesmi, ja. Ne moram najbolj tudi na to temo, gotov. Tako da je kar nastala ena nova pesniška zbirka, ki pa bo vključena v eno večjo celoto. Jeseni naj bi šle, upam, da se bo to res zgodil. Pa ne zaradi kakšnega samoljubja, ampak da bojo stvari malo na kupu zbrane pesmi. Vanje, ker nočem, da bi bila to klasična knjiga, se bom vključil kar tudi te nove pesmi. Pišem pa tudi nekaj roman, ki naj bi govoril prav o tem, kako se globoko
nekje v teminah naše duše rojevajo te fanatizmi, te, kjer se veste, kot tektonske plošče začnejo drgniti neke velike stvari, ki pripeljajo ne samo do osebnih prelomov, ampak tudi do zgodovinskih prelomov, kjer se pojavljajo možnosti fašizma, ideologiji, demagogiji, uporabe človeka in izrabe človeka. Upam, da mi to znal povedati, ker je zelo težko to pisati, ker je grozno v tem razmišljati. Prej si omenil ta roman, če to sploh lahko temu rečemo, roman 50 odtenkov sive, ne, zdaj točno. Zdaj nisem hotel niti zapomniti, koliko je teh odtenkov. Prej smo se prijala, Maribor smo se pogovarjali o tem, sem minulo povedala, da sem to knjigo kupila prvo, zato ker me je zanimalo, kaj je to, kar je naredilo tak strašen tektonski premik, v čem se razlikuje od Big Brotherjev ali od Slovenija Mala talent, ker je vse dišalo potem. In ko sem knjigo začela brati, ni dišala potem, ampak je to to. Najhuje, kar se mi je pa zdelo pri tem knjigi, pa se ne spuščam v to, dovolim, da si vsak izbere svojo glasbo, nekdo bo želite poslušati Jureta Evanušiča, nekdo Vito Mavrič, nekdo Maja pa Vernerja. Nič narobe, ne? Vsak si naj po svojem okusu zbira svojo žlahtno zabavo, svoje potrebe naj pač uporabi na vse, kako mu pač odgovarja. Pretreslo me je v tej knjigi prevod, pretreslo me je prevod. Ta porazni spust kriterija, knjiga. Jaz me pripričam, da je to nekdo dal v Google prevajalnik in dal na trg. Jaz ne verjamem, da je to sploh sposoben narediti prevajalec. Kako se lahko sploh danes pisatelj pesnik bori zoper tega potrošniškega načina razmišljanja tudi v knjigotržstvu? Ja, tudi tukaj ni čarobne besede. Spet moramo začeti gledati na jezik, kot to večkrat rečem, kot na tisto transcendenco, ki jo nosimo v grlu, ki jo imamo v sebi, ki nam je najbližje. To je božanstvo, ki se rodi in umre z nami. Treba ga gledati kot grški logos, kot tisto, kar svet šele pred nami razpre, ga konsolidira, ga uredi in ga iz kaosa spremeni v kozmos. Edino to lahko reče. In onesnaženje jezika je samo splošno stanje sveta in tako kot govorimo o ekološkem onesnaženju, vemo, da so te smeti, ki se nam grmadijo pred pragom, samo posledica duhovnega onesnaženja, ki je bistveno globje in bistveno pomembnejše in pri katerem moramo seveda vedno začeti oziroma se k njemu vrniti. Kaj bomo zgodili? Kaj se bo zgodilo zdaj, ko bomo dobili davek na knjigo? Bo še kdo bral, bo še kdo knjige kupil? Treba ga bo ukip, ne? Da se žveš kot o tem. Milan, jaz sem si zapisala, ker je to nemogoče si zapomniti. Dobil si nagrado Prešernovega sklada. Jenkovo, Rožančevo, Župančičevo, kaj ne neham, veš koliko jih je? Ja, ja. Rovnikina nagrada Kvaka. Kresnikova. Ker to zgleda polk, da sem novemi. Ja, ampak to je strašno. Pozdučaj, dobil si tudi Prešernovo za življenjsko delo. Kaj zdaj? Boš ne nekaj upisati? Noč več ti ne bilo stane. Ne, ne. Vse si pobral. Ne. Vse to ti ne pomaga, k... Ja. Veš kaj, mogoče je to, če nisi ravno kakšen samozavestež, jaz to nisem, je neka taka pomoč pri tem, da vendarle vidiš, da ni vse za manj, da so se kakšne stvari, da si jih dobro poslušal jezik, da si se lepo izrazil, da vendarle pomenijo nekaj tudi drugim. Vse samo za to gre, za nek poskus neke, kaj pa je poezija, kaj pa je literatura, stik duš, ne, preko jezika. To je dotik nekih svetov, ki drugač ni treba, da se fizično poznajo, ni treba, da se objevajo, tako smo se mi prej
planinu Rugen, ampak je pa neko tako snidenje. Ne? Samo zato grem tukaj, to je nagrada pomeni, da v nekem jeziku vendar sva odmeva in pomeni nekaj tudi drugim. In je nekaj vrsta potrditev, gotovo. Vse drugo je pa samo, pravzaprav ti pa prinese več težav kot radosti, jasno, ne, čisto takih, kaj bi rekel, ukvarjati se moraš z nekimi dodatnimi stvarmi, ki niso najbolj poetični. Ja. Zdaj pa moram, to sem pa zdaj prebrala prvič, pa sem mislila, da vem o tebi skoraj vse. Kaj to pomeni? Milan Dekleva je navdušenec nad ragbijem. Kdo v Sloveniji igra ragbi? Ravno čakam, zdaj je ena druga. Kako to zgleda? Ti igraš ragbi še? Ne. A si navdušenec kar tako? Navdušenec kar tako je pa res, da je del življenja mojega minil na ragbi igrišču ali pa kje? V družbi ragbijaša. Kje? Začelo se je leta 62. Slovenci smo 62. igrali, ragbi pa sta bi za železno zaveso, kako? Ja, točno tako. Prinesli so ga po Ljubljano študenti iz Splita. Split je bil baza angleške mornarice in Angleži so igrali svoj ragbi tudi v Splitu. In študente, ki so takrat je bila bivša Jugoslavija, so lahko študirali, izbiral univerze, tudi ni bilo treba, tako kot danes krožimo po Sloveniji, takrat so pa študenti krožili po celi Jugoslaviji in te študente so ga prinesli v Ljubljano. Jaz sem bil mečken mulček, se spomnim na igrišču Svobode, zdaj igrišč Svobode najbrž ni več na tem svetu. Ja. Igral sem košarko s drugimi kompanjoni in naenkrat zagledam to jajčasto žogo, ki letela v takom visokem logu z enega drugega igrišča, soseda pomožnega igrišča, za nogometnim je bilo tisto igrišče. In jaz sem rekel, to bom jaz igral in laufam tja in vidim tam štiri scapane ljudi, dva urjaka, dva pa nista niti bila tako zelo velika. In pravim, kaj, a je to rugby, ali kaj, kar vi? So rekli, ja, to je rugby. A lahko jaz sem zraven? So mi rekli, lej, tale bi tekel pro tebi. Zbral so enega velizga s pličama. In ti ga pa poskus ustaviti, ne, tako da se z rameni v njegove noge zaletiš. Z veselem sem to naredil in kar nekaj bolj bolel, ker je bil velik. In so rekli, ti si naš. Tako se je začelo. Je pa to krasna igra. Krasna igra, ki vam povem, da je... večkrat rečem, da tam sem še dvakrat diplomiral iz psihologije pa iz sociologije. Ker igra 15 ljudi, to se pravi 30 ljudi je hkrati na igrišču, vsi naenkrat, vsi se gibljajo in spremljajo akcijo, treba je zelo hitro reagirati. Treba je, koliko pri glasbi, spremljati svoje soigralce, razmišljati o tem, kaj bojo naredili, jih poznati in potem stvar teče. Ne? Tako da je res ta šport. In to še danes spremljaš, ko gledaš tekme? No, ravno sem hotel reči, zdaj bo 50-letnica ustanovitve kluba, kajte prva tekma v Ljubljani je bila leta 63, kasne smo igrali tudi v Mariboru propagandne tekme, pa se žal tukaj, da ta šport ni, vsaj koliko res vem, prijel, upam pa, da bo nova generacija spet začela z njim. Zdaj bi rad videl tele, imeli bomo tudi tak za hec, vsaj upam, da bomo žogo spravili čez sredino igrišča, po tekmo veteranov. A ja, zato te skrbi, če boste lahko spravili žogo čez sredino igrišča, kar boste veterani. Rad bi videl te še pajoče starčke.
Kaj se bomo nabrali? Hočem pa povedati to, da je okrog tega športa vladala takšna tovarištvo in tako klubsko življenje, ki se ga danes seveda, ko moji otroci igrajo, nekateri se tudi profesionalno igrajo, ukvarjajo s športom, najbolj ne more razumeti. Mi smo, ne samo, da smo si sami kupovali opremo, ampak smo tudi sami zavisali recimo črte okrog avta, postavili vse stvari, ki so potrebne za tekmo, večkrat tudi zbrali denar, da smo plačali sodnika in tako naprej. Skratka, to je bilo nekaj, kar je v meni ostalo res nepozabno. In pesnik, pisatelj in navdušenec nad ragbijem, če to ni novica dneva. Dneva se vrniti večkrat novo štiri. No, jaz sem bil, pardon, ne sem takrat se igral, sem bil kar dobro, ne. Sem bil tudi v reprezentanciji bivše Jugoslavije in recimo spet Kanada, ki so bili naši vzorniki, ki so bili prvaki Jugoslavije, so mi vzeli s seboj na turnejo po Romuniji in tako naprej. Skratka, hočem vam povedati, da sem res užival in znal poslušati tudi tiste dalmatince in druge ljudi, ki so precej drugačni od nas in sem se z njimi krasno imel. In tega tovarištva res ne bom nikoli pozabil. To je bilo v 70-ih, 60-ih? To je bilo, kot sem rekel, prva tekma, 63, potem sem pa seveda igral kar dolgo, kar dobro desetletje, pravzaprav do takrat, ko sem moral v armado bivše Jugoslavije, ki pa ni bila niti približno tako tovariška, kakor naše rugby klub. Če se vrnemo zdaj mečkeno tista leta, sam se treba, sam je kratek skok v študentskem gibanju 68-ga. Ti si takrat v bistvu 70-ga ali 71-ga nekaj takega napisal v Haiku zbirko Muši, muši. Meni se ti neverjetno, da je Haiku bil v tistem času tako zelo sprejet. A ste ga res delili na okolji med protesti in pesniški zbirke so takrat šle v takih 1000-1500 naklada, kar je danes absolutno nemogoče dosežiti. In to prav Haiku. Haiku je bil takrat izjemno popularen. Ja, bil je popularen. Bil je popularen zato, ker je bil čas, ki je bil naklonjen. Eno od pravil tega našega študentskega gibanja je bilo tudi dol s tem evropocentrizmom in danes je zanimivo, se dogaja nekaj zelo podobnega. Skratka, hoteli smo pogledati tudi malo čez ograjo tega sistema, ki ga je vseljevala takrat Evropa in njen podaljšek Amerika. To pa je bilo vzrece k drugim civilizacijam, drugim kulturam, drugim duhovnim izkušnjam. Haiku je bila seveda neka pesniška oblika, ki je izhajala z enega čist drugačnega pristopa do sveta, nežnega, bi rekel, bolj ženskega, spravo pasivnega, se pravi tisto, kar mogoče danes tudi potrebujemo še presneto, res in zelo nujno je. Se mi zdi, da so bila ta leta, kljub temu, da... No, prosti, samo še to, seveda je bila ta zbirka res prodala v taki visoki nakladi, v kakršni se danes težko razmišlja. No, danes je ampak so bile tudi druge. Kolikšni nakladi, za primer. A danes? Danes. Ja, danes izide v okrog 200, to najbrž vejo kakšne kolegice iz knjižnic bolj natančno, 200, 300 bi jaz tvegu reč. In najbrž... 1500. To je bilo pa 1500, seveda pa so bile knjige, ki so šle tudi v dost višjih nakladah, ne govorim zdaj o poeziji. In takrat so ljudje knjigo preprosto rabili. Jaz sem mnenja, da v nekih družbenih velikih prelomih ali pa krizah, duhovnih krizah, pride beseda in knjiga močno do izraza. Ljudje jo rabijo iz preprostega razloga, ker jaz verjamem, da je poezija higiena duše. To je čiščenje
našega okna in naših vrat s svetom. Treba jih je na široko odpreti in prevetriti in knjige nam in poezija nam pri tem pomagajo. Z preprostega razloga, ker je dobra pesem, vedno, to je sred rečem, priziv celotnega sveta v našo bližino. V kratki formi, mečkani formi, se zgodi neka čarobnost, da je naše bivanje v središču vesolja vsaj za hip, da smo križišče tega odprtega prostora in da čutimo, kako zavibrira v nas vse, tist beli šuma, veste, ki prihaja iz vesolja po tem velikem poku. Zdaj se bom pa, zapeljala malo nazaj glasbeni poeziji in imam pa zate eno presenečenje. Vprašanje za milijon evrov. Nekaj sem zbrskala, sem si dala zelo veliko dela s tem, ker sem kar naprej po nekih arhivih, zdaj zadnje časa, in sem še nekaj našla. Nekaj, kar mi je strašno žal, da nisem doživela na lastne oči, na lastna ušesa sem zdaj, na oči pa nisem. Gaber, a lahko pustiš en posnetek, pa bo Milan povedal, kaj je to, vi pa strumno poslušajte, pa dej kar na glas. Dobro, da smo sam za milijon evrov. Čakamo do vokalnega dela, ne? Čakamo do vokalnega dela. Klavir je bil malo razglašen. To bomo tudi razložili, ja? Kdo je ta pianist? Jaka Puciha mi? Jure mi? To je pa že Bengov, ne? To je pa Jerkonova. A, Jerko. Da. Volnilnica let se pa imenuje ta pesem. Mislim, besedilo na pesem je bila navijena po eni moje pesmi, ki se imenuje Volnilnica let. Igrali smo jo s Salamandri. To je en redkih posnetkov, ja, res, ki ga je težko dobiti. Tomaš in Jerko. Tomaš Pivov. Ja. Bogdana Herman. Bogdana Herman. Pesem. Namreč, Milan Dekleva je imel band, ki se je imenoval nič več in nič manj dramatično Salamander. In tole, kar ste slišali, je Milan Dekleva, igra klavir, pesem je avtor teksta, pismo je pa takole. Draga Vita, pošiljam po tem tvojem neskončnem in grozovitem ustrajanju en posnetek z vaje Salamandrov, Pomilnica let. Avtor teksta in glasbe, igra tudi pianino, Milan Dekleva, Bogdana Herman Poer, igra še Tomaš Pegov, Jerko Novak. Verjetno flauta Meta Stare, tega se nihče več ne spomni. Saksofon Saša Malahovski in klarinet zagotovo Lado Jakša. Vaja je posneta, verjetno, jeseni leta 1975 v prostorih glasbene mladine na Krekovem trgu v Ljubljani. Zdaj pa finalni del. Gre za delovni posnetek na moj kasetofon Yamaha. Pianino je zmahan do onemoglega in razglašen, kot slišiš. Zato te lepo prosim, da posnetka ne širiš naokrog. Želim ti mnogo uspehov in lepe pozdrave tebi in Milanu, Jerko Novak. A veš, da to pa si me zdaj res presednil. Ker nisem se spomnil, da je to ta posnetek z glasbene mladine. Ja.
Ja, res, seveda smo bili brez denarja in morali smo prositi za prostore, ki so bili zastonj nam voljo za vaje. Nekaj časa, ko sem jaz še učil v pionirskem domu, takratnem centru za estetsko vzgojo mladih, smo vodili kar tam na hodniku pred festivalno dvorano, nekaj časa na glasbenem mladini, nekaj časa pa recimo tudi na gimnaziji, Šubičevi gimnaziji v Ljubljani. Ste imeli koncerte, tako prav koncertirali ste? Imeli smo koncerte, ki so bili zelo dobro obiskovani. Takrat je pa ta skupina ali naše delo kar cenjeno. Naprimer, zelo odmeven je bil koncert v Narodni galeriji, ki je bila nabito polna, tista velika dvorana, ki je krasen prostor, akustično tudi krasen prostor. Mi smo igrali akustično, brez kakšnih ojačevalcev in pomagal teh, to se pravi, bili smo sicer ozvočeni toliko, da ampak nobenih popravkov in to seveda je zahteval kar zanimive prostore akustično, ker je bil band sestavljen z najmanj 6, 7, 8 članov, med katerim so bili poleg klavirjem človeškega glasu tudi pihala, potem čelo, to se pravi, in violina tudi, to se pravi godala, in kontrabas, kitare, akustične kitari. Skratka, treba je bilo zelo natančno spet poslušati soigralce, da smo ujeli ta skupen zvok in nismo potolkli ali priglasili drugega. Na nek način lahko temu rečemo že tudi, ne? Zametek šansona je pravzaprav šlo za resno poezijo. To je avtorsko glasbo. Sigurno, da lahko to rečemo. To je Tomaž Pangov, ki je bil zelo karizmatična osebnost in zelo inspirativen človek tudi zame, je prišel k meni in rekel, dajmo delati to, čemu se reče križanje ali pa cepljenje besede in zvoka in seveda kaj drugega pa šanson je v najlepšem pomenu te besede. Beta poezija. Beta poezija, tako. Del teh glasbenikov seveda so vrhunski glasbeniki še danes, kot je Jerko Novak, kitarist, Lado Jakše, ko poznamo Tomaž Pangov, ti pa si učel med pesnike, se čist poslovil od glasbe. Ko smo pri flautistih, Aleš Kacijan, recimo solo flautist, filharmonija je tudi z nami igral, zato nisem vedel, če je to Meta Staretova, to je Meta, ki je poročena z znamenitim Topentančom Arnoldom in danes Meta Arnoldom. Stari Ljubljančani pa poznajo znamenito gostišče Slamič, ona je pa rojena kot Slamič. In zdaj je to gostišče spet oživelo in tudi tam so bila krasni koncerti, zahvaljujočne, mali performance in tako. In še ena flautistka, en flautist in dve flautistki, Meta Zupančič, naša zelo uveljavljena romanistka, ki danes poučuje na en od univerz v Kanadi in tudi v Združenih državah Amerike. Druga skušnja taka, ki je bila za mene, bi bila res nepogrešljiva. Imel si tako zanimivo pot, kot smo danes slišali, študij elektronike, resno se ukvarjal z glasbom, vsega se bo spomnil danes. Tomo Perc, krasen fant, žal je. Ja, bil je potem na radiju imenitni mojster in urednik glasbeni, pa z mano je delal, imel sem to čas, da je z mano delal kot tonski tehnik v takrat v pionirskem domu, kasneje pa sem spremljal njegovo literaturo, zadnje leta pred smrtjo, ko je vedel, da mu časa zmanjkuje, pisal knjige za otroke in to sjajne slikanice in nek roman, ki ga zelo priporočam, Tomo Perc, roman iz njegovih mladostnih let in ki krasno opisuje tiste zadnja lepa leta bivše skupne države.
Če zdaj zaključimo ta ciklus, to zgodbo o tebi, torej neverjetna post, torej študij elektronike, potem iz elektronike v nekaj desetega, med zelo zaresne glasbenike, skladatelja, peške... Pa še nekaj ti poveš, še kaj zmanjša, radi. Nekaj, kaj ne veš. Še kaj ne veš. Da sem študiral tudi biotehniško. Biotehniko. Lesarstvo. Torej neverjetno. Kako boš ti zaključil svoj krog? Kot pesnik, pisatelj se boš zaprl kakšno nekaj, zaparil z lesarstvom, omolknu pa ne boš. In to niti nocoj ne boš omolknu, ker mislim, da večera ne moramo zaključiti bez poezije, nocoj smo ga temu namenili in Milan je prinesel seboj nekaj svoje knjige. Jaz bi te lepo prosila, če kaj lahko prebereš. Smo že dolgi, ja nismo. A smo že dolgi? Ne. Milana bi še pa hot mi slišata, ne? Povedo eno, edino, ki jo znam svojo. Tukaj imaš tri knjige. Najzust. Je pa zaključna pesem iz zbirke Panični človek. Kaj je, ko ni dva verza. Je pet verza, šest verza, vse. No, Anaximander odšteva. Pet čutil za eno srce. Štiri strani neba za eno zemljo. Tri razsežnosti za en prostor. Dve biti za enega človeka. Nobene besede za brezkrajno, ki združuje srce, zemljo, prostor, otroka in smrt. Jako Kruciharja. Se vam zahvalila za vašo prijatnost, pozornost, da ste vam tudi pripravljeni na dobro poslušati. Vse čestitke ljudi te košnjiki in hvala, da ste nas povodili na svoje. Posebna hvala tudi Narodnemu domu, ki je prispeval ozvočenje za današnji pogovorno glasbeni večer in pa našim sosedom, firmi 1A, ki nas sedaj vabi po tem dogodku še na prijetno druženje in prosim, postanite z nami. Thank you.